organizacija javnih financ, za spodbuditev gospodarske rasti in za ustvarjanje novih delovnih mest. Ko gre za konsolidacijo, nekaj javnih financ treba povedati, da to ni reforma. Tukaj ne gre za neke strukturne spremembe v tem smislu, da se delamo nekaj, kar bo v temelju spremenilo strukturo funkcioniranja slovenske države. To prijedamo z vprašanjem. Konsolidacija javnih financ, mislim, se nastavlja na zagotovitev, ki jo ta država, ki mora ta država nujno narediti za to, da bomo ohranili funkcionalnost fiskalnih sistemov in podsistemov, ki zagotavljajo koliko toliko normalno življenje v Sloveniji. In da bomo v boju, ko tudi mentalno bomo boje, ne obeta kakšne velike rasti in dodatnih spodbud in stimulacij, sposobni tudi v teh obsaženih razmerah zagotoviti, koliko je možno normalno delovanje pravne, pravične in socialne države. Za letošnje in tudi naslednje leto, tudi za prihodna leta, glede na obete, popolnoma jasno, da bomo lahko z drobem uporabili toliko, kot bomo ustvarili in zdravili proračun. Minus tisto, kar bomo morali od tega vračati za dolgove, ki smo si jih nadal uspešno in tempo v zadnjih letih.